Prav lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji bomo gostili evropsko poslanko Romano Tomc. Dobrodošli v našem studiu. Prav lep dober dan. Enkrat sva se že srečala, takoj potem, ko ste bili izvoljeni za evropsko poslanko. Pa vendarle, ne, zdaj so se ti vtisi že verjetno nekako sestavili. Direktno ste prišli nekako iz slovenskega parlamenta, ne, v evropski parlament. Je kaj bistvenih razlik? Ja, nekaj jih pa že je, ker zelo drugačno je naše življenje tam. Pol leta ni sicer tako dolga doba, ampak vendarle so se vtisi nekako nabrali skupaj. Zelo jasno nam je že postalo, kako, na kakšen način tudi z tehničnega vidika delo poteka. Z vsebino seveda se seznanjamo takrat, kadar vsebina pride na mizo, ampak vsebine je pa toliko, da je pravzaprav nemogoče, da bi se ukvarjali vsi poslanci z vsemi temami. Zato smo si izbrali svoja ožja področja. Moje področje so zaposlovanje in sociala in pa finance ter gospodarstvo. To se pravi, to so odbori, v katerih delujem in to problematiko tudi potem študiram, sodelujem, vplivam tudi na odločitve s svojimi pripombami, glasovanjem. Skratka, drugi poslanci pa imajo druga področja. Nekaj konkretnih nalog smo že dobili, seveda tudi nekaj konkretnih odločitev sprejeli, tako da po pol leta lahko ocenim, da je dela v Evropskem parlamentu, če želiš delati, če želiš biti aktiven, izjemno veliko vsebin, tako da, kot rečeno, je treba selekcionirati, pa ne samo to, delo je drugačno tudi z tega vidika, da so drugačni odnosi med poslanci. Nas je veliko, nas je čez 700 različnih političnih skupin, smo različnih pogledov na posamezne rešitve. Se v dvorani slišijo tudi kakšne zelo ostre besede, ampak teh napetih odnosov pa potem ni več čutiti, ko smo enkrat izven dvorane, so zelo korektni, prijateljski odnosi, kar pa mislim, da je kar velika razlika pač glede na to, kako sem jaz občutila sodelovanje med posameznimi političnimi skupinami v nacionalnem parlamentu. Mislim, da so tukaj bolj napeti odnosi, bolj napeto ozračje in kar se tega tiče, je Evropski parlament boljše okolje. No, mogoče zanimivo, ne? Ko ste prej dejali ti odnosi, če greste kot slovenska poslanka državnega zbora, ne, po kakšni razpravi na kavico nekje v kakšen bar sredi Ljubljane z poslanskim kolegom ali pa kolegico, ki prihaja iz druge stranke, ste lahko že potem kje v časopisu, ne, nekaj se je dogovarjala. Nekaj se plete, ne. Kako pa je to v Evropi? Gre ste lahko čisto mirno z drugo politično opcijo na sestanek, recimo. Seveda. To je popolnoma normalno, ne. To je popolnoma normalno, ker mislim, da se tudi v politiki, tako kot kje druge, ne, prevečkrat obnašamo tako ad personam, se reče, ne, napadamo človeka, ne. Jaz mislim, da bi morali kritizirati, pohvaliti, se pogovarjati o vsebini, ki jo ta človek predstavlja, ne pa kritizirati njegove osebnostne značajske lastnosti ali pa način, kako nastopa. Mislim, da smo tukaj še kar na nekem takem nizkem nivoju v slovenskem parlamentu. Pa ne samo to, da smo, jaz mislim, da zdaj, ko spremljam te kolege, ki so prišli za mano, da se situacija pravzaprav z vsakim mandatom, z vsakim novim sklicom, ne, še slabša. Da kultura sodelovanja, kultura dela, kultura nastopanja v državnem zboru postaja vse nižja. Državni zbor, parlament je najvišja oziroma ena izmed najvišjih institucij. To je najvišja zakonodajna oblast. Tukaj 90 poslancev sprejema najvišje odločitve, ki vplivajo na življenje nas vseh
In to ni samo kraj, ki je namenjen temu, da se nastopa, da se dela... Kraj spopada, ne? Kraj spopada, da se dela, ne vem, teater iz česarkoli. To je kraj, kjer se sprejemajo res pomembne odločitve in temu primerno bi bilo treba prilagoditi tudi svoje obnašanje. Seveda, da ne rečem, da bi bilo temu primerno treba bilo tudi se seznaniti z vsebino, o kateri odločaš. Mislim, da manjka tudi tega, ne? Da se poslanci pač premalo posvečajo temu, da to zakonodajo, ki jo sprejemajo, dejansko tudi preštudirajo, da vejo, kaj sprejmejo in da se pač odločajo na podlagi tega, da razmislijo, katera odločitev bi bila boljša, takšna ali drugačna. Seveda pride oziroma delo poteka v poslanskih skupinah tako, da se poslanska skupina o posameznih rešitvah pogovori, da sprejme odločitev, kako bo glasovanje. To je tudi v Evropskem parlamentu tako, ni nič drugače. Ampak vendarle, ne, vsak pri sebi pa mora vedeti, a to rešitev podpira osebno ali jo ne podpira. In pri nas je bilo tako, če se spomnim za nazaj, vsak poslanec je potem imel pravico in tudi je povedal, da se s kakšno rešitvijo ne strinja in da bo na seji glasoval drugače. To je popolnoma normalno. Ampak hočem poudariti pa to, ne, kot poslanec, ki odločaš o tako pomembnih stvarih, jaz mislim, da si dolžan vedeti, o čem odločaš in seveda tudi potem sprejeti odgovornost za svoje odločitve. In jaz mislim, če bih temu še nekaj dodal, da je tudi poslanec na nek način dolžan zvedeti tudi, kaj o tem določenem problemu, preden je glasovanje, misli tudi nekdo, ki je iz druge politične opcije. Ne? Seveda. Ne pa, da je potem takoj ožigosan, da se dogovarja z drugimi, da je nekaj v zadju. Ne? Nič ni v zadju. Ne, ne. Lahko seveda tudi je v ozadju, ampak večinoma ni nič v ozadju. Večinoma gre dejansko tudi v Evropskem parlamentu za razčiščevanje odnosov. Glede, če mi dovolite minutko, bom zelo na konkretnem primeru razložila, kako v Evropskem parlamentu to poteka. Jaz sem imela veliko srečo, bom rekla tudi, prizadevali smo si za to, da postanem tako imenovani poročevalec v senci, shadow reporter se temu reče, za eno pomemben dosje, za poročilo, ki obravnava delo na črno. Zdela se mi je to pomembna tema na evropskem nivoju in tudi za Slovenijo in sem si prizadevala, da to poročilo dobim. In mi je tudi uspelo. Poročevalec v senci pomeni, da bom jaz zastopala celotno politično skupino Evropske ljudske stranke, vse države, pri tem, da kakšne rešitve bom zagovarjala. Druge politične skupine so imenovale svoje predstavnike. Nosilec tukaj je član SD-ja, ki bo napisal poročilo. Vsi ostali, vse ostale politične stranke pa so imenovale osebe, mene je moja politična skupina imenovala, da se pogovorijo z glavnim poročevalcem o rešitvah. Torej, mi ne samo, da bomo slučajno sodelovali in se pogovarjali z drugimi političnimi skupinami, mi moramo sodelovati. Mi imamo sestanke, nas se zbere, včasih so to ena na ena, pač dva se samo pogovarjata, včasih več. Skratka, mi iščemo skupne rešitve. In še ena bistvena razlika je med Evropskim parlamentom in našim parlamentom, pa tudi na tem konkretnem primeru. Mi moramo najti kompromis. Ne? Drugače to poročilo ne bo sprejeto. To se zaveda tudi tisti glavni poročevalec. In on ve, da bo moral upoštevati marsikateri naš predlog, recimo mojih bo moral upoštevati kar veliko, glede na to, da jaz prihajam pa iz najmočnejše politične skupine, kar pomeni, da imamo največ glasov. In on seveda želi dobiti vaše glasove, nas na svojo stran, ne? Torej bo moral sprejeti marsikatero našo rešitev. Končna rešitev bo zato kompromis, narejena pač na neki podlagi, ampak kompromis vseh političnih strank. Pri nas si tega pač ne morem predstavljati.
tista opcija oziroma tisti, ki so v koaliciji, nekaj strank, ne, so tiste, ki imajo moč in dovolj glasov, da izglasujejo določeno rešitev, ki je povsem njim na kožo pisana. In vedno me je motilo to, da noben amandma, pa še tako pameten naj bi bil, iz opozicije ni nikoli sprejet. Se spomnim, ko smo predlagali amandmaje, ki so ne samo, da so bili po vsebini res dobri, ampak so v nekaterih primerih celo reševali neke zadrege in neke napake, ki so se zgodile, pa kljub temu niso bili sprejeti. Ne. To pa kaže na recimo zelo različno politično kulturo v Evropskem parlamentu ali pa v našem. No, pa še mogoče bi bila bolj plastična, če bi omenil tu en primer. V času županskih volitev se spomnim, da mi je nek poslanec, ne kar tako navaden poslanec, ampak z dolgoletnimi izkušnjami, dejal, da se me mudi v državni zbor, da gre do malce Janšo J. Ne? Tri pikice. Ja. Meni se je zdelo to tako, ne? Se potem je delovalo tako, ne? Da so se v državnem zboru vse od ustanovitve teh 100 dni ali pa še malce več ukvarjali z Janezom Janšo. Ne? Ja, res je, to je zelo žalostno. Ne? Se mi zdi, da bi se morali ukvarjati predvsem vsebino, ampak če vsebine ni, ne, potem vse drugo prav pride. Predvsem pa Janez Janša je seveda rdeča nit napadov iz vseh mogočih strani, pač na vseh mogočih področjih, na vseh mogočih vsebinah. Jaz sem včasih rekla, še dobro, da imamo Janeza Janšo, ne, ker je kriv za vse, tudi za slabo vreme. Ne. Če pač vedno priročna tarča in karkoli se že dogaja v tem trenutku, včeraj, predvčerajšnjim, prejšnjo leto, nekaj let nazaj, ne, to so sledje dogodkov, če ga pogledamo, pač ugotovimo, da to, kar se dogaja Janezu Janši, ne more biti naključje, ker je teh naključij preveč, ampak da obstaja zares, ampak zares močna želja, da se Janeza Janša pač odstrani iz političnega prostora. In tudi to, kar ste navedli, ne, kar je meni nerazumljivo, res ne? Zelo žalostno. Čisto vse je, je tu Janez Janša zadaj ali pa mogoče en Franci drugi, ne, kdorkoli. Ne? Je del te igre, ne, je del te igre in jaz bi pričakovala, ne glede na to, kdo je to bil, bil je očitno poslanec v državnem zboru, eden izmed tistih 90-ih posebej izbranih, ki naj bi na nekem nivoju odločali o pomembnih rešitvah. Pa mimo glede, nisem to samo jaz slišal, ne? Ja, to pa sploh, ne. To je ena dobra šala bila, ne. To pomeni, da bi moral biti malce nad tem, ne, da se v parlamentu, tako kot sem prej rekla, odvijajo neke igrice, ne. Parlament ni polje za to, parlament je za sprejemanje odločitev in mislim, da ko bomo prišli do tega, da bomo v parlamentu sposobni govoriti o vsebini, ki je pomembna za ljudi, ki prinaša dobre rešitve, zraven tega pa še poslušati koga iz druge politične opcije, ki ima kakšno pametno za dodatne, da bomo dobili mogoče kdaj kakšne zakone, ki res nekaj časa držijo, pa ki so v bistvu v dobro ljudem, v prid ljudem ali pa komorkoli drugemu. Ne. Niso polni luken, ne, in včasih so lukne tudi zato, ker že naprej nekateri računajo na to, da jih bodo izkoriščali. Takrat bo tudi naš sistem v parlamentu malce drugače deloval. No, mogoče še to. In ko se je ugotavljalo, ali bodo Janezu Janši dali mandat, ne, so mu ga najprej poslanci dali, potem so mu kljub drugačne odločitvi komisije državno-zborske, ne, za zakonodajo oduzeli, ne? Potem ga je pa vrnil nazaj, vrnilo ustavno sodišče. Ja, ne? Ja. In koliko je bilo enih koloboci v tem času? Ga niso imenovali v neko komisijo. Ne? No, zdaj so ga. Ne? Ja, lejte, tudi to je ena izmed takih zelo vprašljivih stvari, če se jaz spomnim našega dela.
smo bili kar zelo smo rešpektirali mnenja, ki jih je pripravila zakonodajna služba državnega zbora. Ne, zakonodajno pravna služba državnega zbora je tista, ki je v pomoč poslancem, da svoje mnenje in posebej v tem primeru, ker gre za take pravne zadeve, ne, se mi zdi, da je zelo pomembno, da se jo posluša. In zakonodajna služba je opozorila poslance, o kakšno nevarno igro se spuščajo, če bodo oduzeli mandat. Ampak sej, veste, ne bi ponavljali te zgodbe, se pravzaprav ta mandat sploh ni bil oduzet na seji državnega zbora, ampak je bila to kar nek čuden postopek, za katerega se še danes ne ve čisto točno, kako je potekal, ker neka komisije so nekaj odločale, ne, in Janez Janša zgubil mandat, da so se krepko motili, ne, so pač obozorjeni so bili že prej, ampak ne na zadnje, ne, zdaj je to dokončno potrditev, da so odločili narobe, sprejelo tudi ustavno sodišče. Seveda, če bi obstajala neka politična kultura, ne, bi za takšnimi odločitvami stale tudi kakšne posledice. Ne, jaz mislim, da tisti, ki so narobe odločili zavestno, ki so bili opozorjeni, bi se morali vprašati, ne, ali je prav, ne, kar so naredili ali ne. In če, so, če ugotovijo sami pri sebi, da so nekaj naredili narobe, ne, kar dokazljivo so. Ne. No, nekateri, kot recimo poslanec Hanžek je celo dejal, vem, da je narobe, ampak ne, bom vseeno glasoval za odvzem mandata. Ne. To je nesprejemljivo za me. To je nesprejemljivo. In da je to pravnik. Predstavlja, ne samo to, ampak dajte to aplicirati na eno drugo zgodbo, na en drug zakon, na nekaj, nekaj čist drugega. Pustimo zdaj mogoče Janeza Janša ob strani, ki je res poseben primer, nad katerim se spravljajo pravzaprav vsi poslanci iz drugih političnih opcij že dlje časa, ampak vzamemo čist en navaden zakon. Ne vem, zakon o delovnih razmerih, ker je ravno iz mojega področja. Pa da bi poslanec rekel, veste kaj, sej vem, da je narobe, sej vem, da škoduje delavcem, ampak jaz bom vseeno tako glasoval. Se vam ne zdi to malce vprašljivo? Meni se že zdi, ne. Predvsem pa jaz vedno poudarjam, vete, v tej naši državi preganjajo včasih ma nekoga, ki je na mesto z levo, z desno nogo stopil najprej skozi vrata, pa je to zakon pravi drugače, ne, pa se včasih šteje to kot grozen prekršek z vsemi posledicami. Na drugi strani se pa kakšne take zgodbe dogajajo, ne, kot se je recimo ta, ali pa v gospodarstvu, pa nihče ne prevzame posledic. Jaz nikoli ne bom pozabila zgodbe, ki prihaja iz Japonske, pa jo bom zelo skrajšala. Na Japonskem je iztiril vlak in odstopil je minister za promet. Nič ni imel s tem vlakom, strojevodjo, s komerkoli, ampak pač neka objektivna odgovornost, ker to spada v njegovo področje, ne, je očitno bila tako močna, da je minister odstopil. Ne rečem, da bi to moralo biti tudi pri nas, ampak skušam vedno opozoriti na to, mi kar sprejemamo neke odločitve, kar glasujemo, kar tako, v državnem zboru se dogajajo stvari, da nekoga zafrkavajo, če malo z lepšo besedo rečem. Ne? In to se zdi ljudem zabavno. To ni zabavno, to je žalostno in to je neodgovorno. Ste mimo grede zafrkavali Alenko Bratušek, ki je bila kandidatka za evropsko komisarko? Kako je to tam potekalo? Tam je potekalo, jaz osebno nisem bila niti v tem odboru, da bi imela priložnost karkoli vprašati. Ta vprašanja, ne, ki jih kandidati za komisarje dobijo, tudi to ni tako, ne, da bi lahko vsak vprašal. To je vnaprej dogovorjeno, kdo sploh lahko vpraša. Vprašanja je treba naprej posredovati. No, tako da tukaj kakšnega kar tako zafrkavanja ni, ne. To je napačno razmišljanje. Ampak, dobro, ta zgodba je že nekaj časa za nami.
Mi smo predvsem kot člani skupine Evropske ljudske stranke iz Slovenije opozarjali, da Alenka Bratušek ni dobra kandidatka. Smo imeli številne razloge, zakaj smo to trdili. Smo skušali to povedati, zakaj ne. In ob tem seveda poudarjali tudi to samo imenovanje, čuden postopek v Sloveniji. Pa tudi po vsebinski plati se nam je seveda zdelo, da imamo v Sloveniji marsikatero ali katerega boljšega kandidata. Mi smo bili to dolžni povedati. Vse ostalo pa je kandidatka naredila sama. To pomeni, da ko je prišla na predstavitev, je bila njena predstavitev zares, ampak zares slaba. Tako da komentarji, ki so potem bili, so bili, joj, se je res tako, kot ste rekli, pa še malo slabše. Tako da, se vidite, zgodba se je tudi na evropski ravni zelo hitro zaključila, ni se več potem govorilo o tem, ni bilo nobene debate, ne. Stvari so poskušali čim hitreje umakniti z dnevnega reda. Prišla je druga kandidatka. Prišla je druga kandidata, ki je dobila... Sicer drug resor, ne? Ja, žalostno je to, ne. Pomemben je resor, prav gotovo je pomemben, ne, ampak vendarle, prej smo imeli pa podpredsednico oziroma podpredsednika, ne, zdaj ga pa nimamo več, ne, neko malo višjo pozicijo. In če bi se dalo malce pogledati čez strankarske planke, ne, po domače povedano, bi bila za tisti prvi resor za energetiko več kot primerna doktorica Romana Jordan, ne. Tako, se popolnoma strinjam. Ampak pri nas tega ne znamo. Mi tega ne znamo. Zakaj ne znamo, ne? Vlada je tista, ki imenuje kandidata in vlada ni sposobna. Vlada Mira Cerere konkretno je bila takrat že na oblasti, ne, ni bila sposobna niti razmišljati v tej smeri. No. Tako da... no, še pri tej kandidatki bi šlo spet tako za čudno glasovanje, ne, nek pravilnik, ki... Ja, kar nekaj, ja, veste, to je bilo vse tako čudno, ampak ja, bilo je čudno. In si najbrž nihče ne želi, da bi šli za nazaj pogledati. Veste, to, da nekdo, kako je že bilo... sprejeta je bila odločitev na korespondenčni seji, ne, to se pravi tako, glasovalo jih je za ne vem koliko že takrat, ne, nekaj jih je glasovalo proti, nekaj jih pa ni glasovalo. In tisti so kao za, ne? In tisti, ki niso glasovali, so bili po tem sistemu, ki velja za. Ponavadi je vsaj tako, ne, da tisti, ki ne glasuje, ni za nič, ne, oziroma tako, dobiti moraš toliko in toliko glasov za, če želiš, da tvoja... Da smeš pa prištevati tiste ne. Ja, ne vem, to je malo čuden sistem, no, tako da ga... Bo treba spremeniti, ne? Ga bo treba spremeniti, ampak ne samo to, da je treba ta sistem spremeniti, treba bi bilo spremeniti ta način, ne, ta način, da bi rekel, joj, poglejte, se Romana Jordan je pa, če z lučjo iščemo, ne bomo našli boljše kandidatke. Usposobljena, visoko usposobljena za to področje, političarka, 10 let poslanka v Evropskem parlamentu, vse boljše kandidatke težko najdemo, ne. Pa še ženska, ne, ker to pa je bil pogoj, ne, ker je vedno problem z ženskimi kvotami. Ampak, ne, morda enkrat v prihodnosti, upam. Prej sva že začela temo Patrije, na nek način, mogoče še komentar te zadnje odločitve Ustavnega sodišča, ki je nekako prekinilo vse začasno, ne, zaporno kazen, ampak ja, kljub temu je Janez Janša v zaporu preživel skoraj pol leta, ne? Ja, in zakaj je preživel v zaporu skoraj pol leta? In zakaj je bilo, je sploh do tega prišlo, no, ker mi vedno začnemo zgodbo, veste, tam nekje na sredini, ne, pa se sprašujemo, a je v redu zdaj levo ali desno, da zavijamo, ne, ampak ne sprašujemo se pa, zakaj smo sploh do tukaj prišli, ne, zakaj se je sploh ta proces začel, ne, zakaj proces poteka na način, kakršen poteka, zakaj vedno vznikne pred vsakimi pomembnimi volitvami, zakaj se to dogaja na ta način, to je treba vedno znova povedati, ne, ampak, pa pejva zdaj na konec, ne, odločitev Ustavnega sodišča 9-0, mislim, da ne rabi nobenega komentarja več. Ker je tako trdna,
In tako toliko vprašajo za sabo potegne, ne? Zakaj je sploh do tega prišlo, kako, a veste, ne more biti 9-0, to se pravi, zadeva je popolnoma jasna. Ne? 9 sodnikov je vendarle lahko malce različnih mnenj, ne? Pa odločitve so ponovadi sprejete s tesno večino. Ne? Odločitve, ki so sprejete tako zelo enoglasno, to pomeni, da ni nobenih dvomov, nobenih. Ampak Janez Janša, kljub temu, da je ustavno sodišče odločilo, da ni nobenih dvomov, bil toliko in toliko dni v zaporu. Ne? In seveda spet, tako kot sem rekla prej, kdo bo za to prevzel odgovornost? Kdo, ne? Kdo? To je v tem studiju že... Ali bomo rekli, gledajte, tako pač je in gremo naprej. Tako ne, in dokler bo Slovenija šla po tej poti, ne, da, ne bo, da bomo si prikrivali stvari, da jih ne bomo poimenovali s pravimi besedami, da če bomo kaj narobe naredili, za to ne bo nihče odgovarjal, da kar mislimo, da tako kot je, je v redu, da bomo delali še vedno tako, kot smo bili navajeni do zdaj, ampak jutri, kljub temu, da bomo delali vse enako, bo pa nekaj drugače. Ne bo. Ne? Moramo začeti malce drugače razmišljati, malce drugače se obnašati in seveda prevzemati odgovornost. Greva še malce na Evropski parlament. Delo je naporno. Ste pa nekako dosegli, da ste si izbrali tista področja, ki jih nekako najbolj obvladate. Gre torej tako, da vsakega posameznika vprašajo, ali se je pri vas nekako poklopilo? Vsakega posameznika vprašajo in to seveda pomeni, ne, mi povemo, mi smo povedali, kaj si želimo. To pomeni biti vprašan. Ne. Ampak na koncu dobiti tisto, kar si želiš, ne, ker se mora ta križanka med toliko in toliko poslanci, toliko in toliko državami, političnimi skupinami se mora pokriti, ker mora biti uravnoteženo. Da se ti to izide, je pa že kar zares velik uspeh ali pa sreča ali pa kakorkoli želite temu reči. Ampak meni se je kar išlo in sem izjemno vesela, da sem lahko na teh področjih zdaj aktivna, ker velik lažje je delati na področju, na katerega se spoznaš, ki si ga že prej spremljal, to mi je tudi blizu, meni je z užitkom brati, ne, kakšne stvari finančne narave, recimo, ali pa kaj od zaposlovanja. Tako in kaj kaže nam? Evropejcem zdaj v naslednjem obdobju se bo kje zaposlovalo na novo? So kakšni fajni projekti? Zaposlovalo se ne bo, če ne bo novih delovnih mest. Nova delovna mesta ustvarja gospodarstvo. Gospodarstvo je v težki situaciji, zato je treba narediti vse, da spodbudimo gospodarstvo. In Juncker oziroma Evropska komisija ima načrt težak 300 milijard evrov, s katerim naj bi spodbudil investicijski cikel, kar pomeni, da bo gospodarstvo dobilo delo, da bodo zaradi tega odprta nova delovna mesta in da bodo ljudje prišli do zaposlitev. Ne? Tako zdaj nekako vzročno posledično ta zgodba naj bi šla. O tem 300-milijardnem paketu je bilo že kar nekaj govora, to pomeni za 300 milijard evrov novih investicij. Ne. To je res veliko, to je res veliko. Ne. Če pomislimo na to, da je naš nacionalni proračun, pa zelo zaokrožam, ne, težek 10 milijard. Da imamo kakšno milijardo primanjkljaja, pa še no, malo. No, to že, to je sploh hudo, ne? Da, ja, imamo, žalost, ne? Da imamo desetino tistega, kar ustvarimo pač primanjkljaja. Ampak hočem samo ta nekak rang, ne? velikostni razred povedati. Ne? Naš proračun cele države je 10 milijard, 9. Ne? Ta investicijski projekt je pa 300 milijard. S tem bi se dalo res nekaj narediti, če bodo izpolnjene vse predpostavke. Torej, če se bo išlo vse tako po načrtih, kot komisija predvideva. In če dovolite, da razložim,
Ne, od kje bi naj prišlo teh 300 milijard? Teh 300 milijard danes še ni nikjer. Oziroma so nekje po svetu razpršene v rokah nekih investitorjev, zasebnih vlagateljev, skladov, kogarkoli. Evropska komisija bo iz proračuna namenila 15 milijard. 15 milijard in nič več. Še to bo morala nekomu vzeti, da bo prerazporedila nekam drugam. Evropska investicijska banka bo primaknila 6 milijard evrov. In smo na 21 milijardah, kar lahko rečemo, da je nek začeten kupček, ne, ki ga je treba oplemeniti krat toliko in toliko mnogokratnik, ne, iz enega evra narediti 15 evrov, da bomo na koncu dobili 300 milijard. So to razliko. Med 21 milijardami in 300 milijardami naj bi prispevali zasebni vlagatelji. Kdaj bodo zasebni vlagatelji vlagali? Ne? Takrat, ko bodo začutili, da je njihov denar uložen tako, da jim prinaša dobiček. Torej, v Evropi potrebujemo ogromno zelo dobrih, zelo dobičkonosnih projektov, ki bodo zanimivi za to, da bo jih denar našel. Denar sicer je, ampak če se vi postavite v kožo zasebnega vlagatelja, ki ima denar, boste vi rekli, ali mi da banka več denarja, če denar več od obresti dobim, ne, če denar pustimo v banki, ali bom vložil v nek projekt, ki mi bo prinesel dvakrat več, kot mi da banka. In tekmujejo seveda različni projekti med sabo. Vete, mi si narobe predstavljamo, da so zasebni vlagatelji socialne ustanove, ki bodo zato, ker jim je Slovenija všeč, nekaj milijard k nam namenili. Ne bodo. Namenili jih bodo, če bomo imeli dobre projekte. Zato je tako zelo pomembno, ne, da bodo izbrani res dobri projekti. Jih je kar veliko že, države so jih že poslale. Zdaj bo narejen prvi nabor, neko skozi rešeto bodo šli teh, mislim, da je 2000, koliko ogromno teh projektov so države prijavljene. Zdaj bo šlo to skozi rešeto, izbrani bodo tisti, ki so po oceni komisije primerni, potencijali, ne, in potem se bo iskalo na tej podlagi, ne, vsak mu bo dodeljen en košček, ne, tega 21 milijardnega kolačka in ta kolaček bo potem poskušal privabiti še ostale. In koliko se mi lahko obetamo? Govorili so se že neke številke, ne? Tudi nekaj projektov je bilo omenjenih. Nekaj projektov je bilo omenjenih. Jaz sem pregledala to razpredelnico, kar je Slovenija poslala. Našteto je kar veliko, ne? Potencijala je veliko, na papirju je potencijala veliko, ampak zelo težko je zdaj le v tem trenutku reči karkoli. Tisto, kar govorijo, jaz mislim, da je to popolnoma nemogoče predvideti, no, v tem trenutku. Že lesnica, recimo, ne, tretji tir, pa tako naprej, ne? Drugi tir. Drugi tir, ne, tretja razvojna os, sicer tam, drugi tir, tukaj. Vete, s tem drugim tirom je tako, ne, če se vrneva zdaj nazaj. Drugi tir je zelo pomembna reč za Slovenijo, ne, zelo pomembna investicija za Slovenijo kot tako. Ampak Slovenija nima denarja, da bi investirala v drugi tir, zato bo v to investiral, če drugi tir sploh bo, nek tuj vlagatelj. Ki ga imamo pa tako radi pri nas, ne? Ki ga imamo pa tako radi, ampak kot sem prej rekla, ta tuj vlagatelj bo investiral, če bo od tega videl korist. Kakšno korist mu lahko da drugi tir? Zdaj ne bom nadaljevala te zgodbe, ker verjamem, da se bova še kdaj srečala, pa bom povedala, zakaj ta projekt ima, ne želim biti pesimistična, ne? Ampak zakaj še zelo veliko čejev, če bo ta projekt uspel, ne?
Zaradi tega, ker ne more obstati sam zase, zato ker je povezan z nečem drugim. Ne? Zato, ker se bomo mi v tej Sloveniji morali odločiti, ali bomo privatizirali, ali ne bomo privatizirali. No, nekomu mora prinašati dobiček, ne? Če bo vložil nekam denar. Tako, ne? To je po mojem čisto preprosto. Ne vem, kaj bomo imeli zasebnega lastnika drugega tera. Ne, ker ga ne zanima, ker drugi ter sam po sebi ni dobičkonosna stvar, ampak je dobičkonosno tisto od koder prihaja. Ne? Tako. Ja, tako da zdaj se bomo morali odločiti, a bomo Luko Koper pač sposobni postaviti kot izziv nekemu vlagatelju ali ne. Ne? Tako da imamo v Sloveniji, ne? Ja, prijavili smo neke projekte, ne? Ampak imamo še veliko domačih nalog za narediti. In povejte mi en dober javno-zasebni projekt, ker pogoj za to je, poglejte, zelo malo je javnega denarja in zelo veliko zasebnega. In kot sem imela jaz priložnost spremljati, ne, država ali pa lokalne oblasti so se do zdaj obnašali tako, ne, vlagatelji pridite, ne, mi smo zanimivi, vi vložite, ampak veste kaj, če bo pa kaj od tega zadobiti, bomo pa mi pobrali. Ne, ne gre tako. Ne, ne gre tako. Vlagateljem je treba priznati, zato njihov delež. Zato tudi potem ni pri nas. Ne? Seveda. Ne? In, mislim, da moramo tudi nekaj narediti na področju zakonodaje, ki ni ustrezno prilagojena temu zasebno, javno-zasebnemu partnerstvu. Ne? Polno overje še, ki preprečujejo takšno sodelovanje in če jih bomo imeli, potem seveda nikogar ne bo. Potem se pa gospa poslanka še to dogaja, ker sva mogoče prej ob kavici ugotavljala, da se tudi po naših občinah ogromno gradi z evropskim denarjem. Ne? Dobro, se to je tudi naš denar na nek način, vse smo del Evrope, ampak ko pogledamo kakšno krožišče, ne, ki bolj postaja kot krožišče krasišče, ne, da se to krasi, ne vem, spomeniki postavljajo, ne, ali pa kakšna velika kulturna dvorana se v kakšni mehni občini postavi. Predimenzionirano, ne? Občutek, da je to kar tako, da se je nekaj pač gradilo, da je imel nekdo takrat delo. Se mi zdi, da ni prave kontrole tudi za ta evropski denar, ki prihaja sem. Ne? Se mi zdi, da se včasih meče skozi okno. Ne? Se popolnoma strinjam z vami. Ne vem, če lahko rečejo, da ni prave kontrole, vem pa, kaj ste želeli reči. Ne? Kontrola je zelo velika, ne? Vsak račun pregledajo. Vprašanje pa je, ali so pravi projekti izbrani. In ne glede na to, da je to evropski denar, do katerega lahko za katerega lahko nekateri rečejo, da nam je podarjen, pa nam ni, ker je to naš denar. Ne? V končni fazi bi morali imeti neko večjo kritično presojo, ne? Na nekem nivoju nacionalnem, lokalnem, najbrž je že kar prenizak, na nacionalnem nivoju, kateri so tisti prioritetni projekti, kamor bomo denar usmerjali. In jaz sem res proti temu, ne, denar najbolj izkoriščen, porabimo ga vse, pa še več, ne, ampak naj ne bo tako vržen z lahko roko skozi okno. Slovenija tako zelo potrebuje denar, ljudje, kakšni res koristni projekti, kjer nam zmanjkuje, kjer bi bilo nujno, ne, da vložimo nekaj milijonov, prav gotovo bolj nujno kot v kakšne spomenike, ki si jih tudi župani, ne, postavljajo za to, da bodo rekli, da je bilo to zgrajeno v njihovem času, kar pomeni, da so naredili nekaj, bom rekla, tudi estetsko lepega za kraj, ne? Mogoče tudi sicer koristnega, saj nobena stvar ni čisto brez koristi, jasno. Ampak treba je pretehtati, ali ni mogoče pa še kaj drugega, kar pa bi bilo še bolj koristno narediti. In jaz sem zato, da se ta denar tudi koristno uporabi. Ne samo, da se ga porabi, ampak da se koristno porabi. Včasih za kakšen projekt vidim tudi recimo za razvoj turizma, ne, da dlje kot porabljen denar za brošure, kakšne papirologijo, no, se ne pride. Porabi se milijon, ampak od vsega tega, kakšnega turističnega obiska ni, je pa veliko neke tiskovine. Sicer je verjetno vse pokrito z računi, ima tiskarna delo, ima tisto oblikovalec delo, ampak, ne,
A ima tist kraj, tisto področje nekaj od turizma potem, ima neka gostilna potem od nekega res. Turista, kaj, ne? Res. Ravno to, kar omenjate, pa mene prav srce boli, ko vidim vse te brošurce, ki jih tudi včasih dobiš, ne, kam grem, pa dobim cel paket knjižic, brošuric, vse je zelo lepo, vse je zelo estetsko, ampak to dejansko ne prinaša tiste dodane vrednosti. Ne. No, so le drugi časi, si turisti že kar sami malo sploh od zunaj pogledajo na internetu in tako naprej. Mislim, da je bolj pomembno, ne, ko enkrat sem pridejo, da dobijo tisto storitev, ne, kot storitev, ponudbo, hotel, da jih tam zvabimo potem pa še, ne, ne da mu damo brošurco v roke, pa rečemo, poglej si, ne, kam lahko še greš, ampak da dejansko z drugimi storitvami ga privlečemo. Ne? S predpostavko, da sploh pride, ne, ja, do tiste skratka, brošure. Na ta ne? Način se meče denar ja. Stran. Ne? Tako da jaz sama bi podpirala, ne, bi eden izmed kriterijev sigurno bi bil, kako ta objekt, projekt, karkoli že, potem dolgoročno vzdržuje samega sebe. Uh-huh. Ne? Jaz bi kar na konec vrste dala tiste, ne, ki se zaključijo z neko investicijo, če se 3 leta gradi, potem, ko se zgradi, tist beton tam stoji in pika konec. Tisti, ki so do takrat delali, so zaključili z delom in ta projekt sam po sebi ne, doda, ne prinaša več nobene dodane vrednosti. Ne. Od tam naprej ni nič. Od tam naprej so samo stroški za njegovo vzdrževanje. To se mi zdijo tisti projekti, ki bi morali biti tam bolj na koncu, ne? Bolj na začetku pa bi morali biti projekti, ki prinašajo visoko dodano vrednost, ali so visoko tehnološki in pa malo premalo poudarka vlaganja v ljudi, ne? V vse življenjsko izobraževanje, ampak tukaj spet neka nevarnost obstaja, ne? Ker jaz kar nekaj takih projektov poznam, ne? Ki pa dejansko niso vlaganje v ljudi, v njihovo izobraževanje. Ne, v njihovo izobraževanje, prekvalifikacije, nova znanja, novo usposobljenost, ampak so enostavno vzdrževanje razno raznih šol, ki se ukvarjajo z izobraževanjem. Ne? Zdaj pa vprašanje, je tisto res najbolj koristno ali ne. Ne? Ja, tako da ja. Še veliko dela bo tudi ja. V samem Evropskem parlamentu, ko ja. Se boste s tem, če se že ukvarjate ali ja. Pa se boste ukvarjali. No, kako vi vidite Slovenijo v letu 2015? Zdaj nekatere napovedi kažejo, da se bo gospodarska rast celo povečala. Izvoz kar dobro kaže, čeprav ne, se tu pojavlja problem tudi Rusije. Ne? Uh-huh. Padec rublja, pa tudi ta negotovost. Ne? Uh-huh. Vemo, kaj se tudi s tem velikim projektom, ne, uh-huh. Plinom, ne, uh-huh. dogaja na nek način. Težave ima verjetno tudi Krka, pa še marsikatera firma lahko, ne, da bo imela še večje. Ja. Tako da ni nujno, da nas bo vse skozi izvoz reševal. Ne. Ja, to, da si preveč, Slovenija je mejhen trg, ne. Dejansko mi smo odvisni, vedno bomo odvisni in to ni nič narobe, ne, če veliko izvažamo, to je kvečemo dobro. Ne. Ampak vseeno je s tem izvozom problem. Ne. Problem je, ker si zelo odvisen, ne. Posebej, če nisi, če ne dobavljaš oziroma ne prodajaš takih stvari, ne, na katere imaš sam vpliv, če si ne vem, podizvajalec nekje v neki branži, recimo, če vzameva čisto industrijsko branžo, ne. Veste, če se tam proizvodnja v tujini zmanjša, ne, potem to vpliva seveda tudi na dobavo luči, ki prihajajo recimo iz Slovenije in to je nevarno, ne. Če bi bili bolj neodvisni pri tem, ne, bi bilo bolje.
Zato držimo pesti, da bo šlo Nemčiji dobro, ne? Ker je naša največja zunanjetrgovinska partnerica. Ne? Tako zelo radi jo kritiziramo in njene ukrepe, ampak vendarle smo izjemno odvisni, odvisni od nje. Na drugi strani je zdaj ta kriza, ki je nastala na ruskem trgu, ne? Zaradi ekonomskih ukrepov, ki jih je blokade, pač, ki je posledica odločitve na evropskem nivoju, ne, bo vplivala prav gotovo na gospodarstvo, že vpliva in bo še imela posledice. Ne. Ti ukrepi so bili različno sprejeti. Nekateri jih zelo hvalijo, drugi seveda opozarjajo na te škodljive gospodarske posledice, ki nastanejo za naše, za evropsko, pa tudi za naše seveda gospodarstvo. Ampak jaz vedno tako rečem, lejte, kaj je bolj pomembno, ne, da življenja ljudi, ne, ali gospodarska rast. In ko se je treba enkrat odločiti med življenji ljudi, ne, in gospodarstvom, enim ali drugim, ne, koncem, jaz mislim, da tukaj sploh odločitev potem ni težka. Ne. Kam pa pridemo, ne, če si bo lahko vsaka država košček zemlje druge države prisvojila. Ne, to pač ne gre. Ne. Smo v nekem drugem času zdaj. Tam je šla ne. Zgodba zelo daleč, predaleč. Ne, in nekaj je bilo treba enostavno narediti. Ne. Jaz mislim, da dokler so na mizi ekonomski ukrepi, ne, je to še vedno dobro. Potem, ko so ekonomski ukrepi izčrpani, ne, pa kakšne drugi, kar se je dogajalo, ne, tam dejansko so bila izgubljena življenja. Ne. Tam, še vedno so, ne? Tam je pelo orožje, ne. In še vedno so, seveda. Tako da ekonomski ukrepi tukaj še niso tisto najhujše. Skratka, vse to, ne, pa svetovno ne, gospodarstvo, vse nihče ne ve pravzaprav, kaj bo drugo leto. Ne. Smo v enih takih časih velike negotovosti in vse, kar se v svetovnem merilu dogaja, sploh pa v evropskem, ima zelo, zelo velike večkratne posledice za slovensko gospodarstvo. Seveda bi se vsi želeli, ne, da se tako okrepimo in utrdimo, ne, da bomo čim manj dovzetni za te prepihe, ki prehajajo izven, pač iz druge strani meja. Ne. Treba, okrepiti ne? Si moramo imunski sistem, to je res. Ne. Čeprav si ga ne bomo mogli nikoli tako, da ne bi se tudi prehladili, ne, če kje druge zapiha, ampak delamo pa vse na tem, da si ga ne, ne. Lejte, to, kar zdaj vlada počne, ne, pravzaprav jaz niti ne vidim kakšnih takih strašnih ukrepov, jih še nisem, ne, še nisem zaznala, kaj je bilo narejeno na, recimo, zdravstvenem področju, na kakšnih pomembnih področjih. Vemo pa, da je bil sklenjen sporazum, ne, za javnim sektorjem, kjer ni bil dosežen tak rezultat, kot je bil pričakovan, niti daleč, ne, ne, doseženo za moje pojme je bilo pravzaprav nič, ne. Ampak, ne, ker denarja primankuje, to pomeni, da bo to, kar tu ni bilo doseženo, moral pokriti nekdo drug. Ne. Gospodarstvo, ne. In če bomo to pokrili, ne, s čim pa naj pokrijemo? Ali z drugimi prihodki proračuna, ki pa so kaj? Novi davki, ne. Novi davki ali pa dodatno zadolževanje. Ne eno, ne drugo ni v redu. Jaz bi podpirala, da ne bo narobe razumljeno, to večkrat poudarjam, ne, tudi zadolževanje. Zdaj, mi se moramo zavedati realne situacije. Mi samo s tistim, kar ustvarimo, ne moremo preživeti. Ne moremo preživeti. Premalo ustvarimo. Imamo prebogato socialno državo, čeprav veliko, veliko, zelo težkih življenjskih zgodb, ampak, če gledamo tako sistemsko gledano, ne, imamo prebogato socialno državo za to, kar ustvarimo. In to razliko seveda moramo zaenkrat, ne, dobiti tako, da se zadolžujemo. Ampak jaz bi podpirala zadolževanje, če se zadolžujemo za namene, da bomo ta evro, vsak evro, ki se ga zadolžimo, oplemenitelj tako, da bosta nastala dva. Če bomo ta evro samo pojedali,
in ga dal v recimo nov pločnik, je to sicer v redu. Bomo na kratek rok imeli občutek, da nam je kar v redu, da imamo za jest in da imamo lepo urejeno okolico. Ampak drugo leto bomo namesto enega evra rabili dva. In še vedno ne bomo dovolj ustvarjali, da bi ta standard vzdrževali. Zato dajmo vlagati tja, kjer nam to prinaša dodano vrednost. Če že ne, en evr, saj 10 centov. Tako, in ne v enem letu, ker se to ne da, ampak v nekaj letih bomo v bistvu ne odpirali te škarje med tem, kar ustvarimo in tem, kar porabimo, ampak zapirali. Zato je pa treba strategijo, ne? Pa seveda načrtovanje in tako naprej. Glede na to, da se bližajo tudi trije prazniki, Božič, dan samostojnosti in enotnosti in novo leto, verjetno, ne, vam je iz tistih otroških let najbližje Božič, ne? Ja, res imam lepe spomine na Božič. Imamo eno tako, bom rekla, posebno domačo proceduro, običaje, božično večerjo, ta vsa pričakovanja ob okraševanju, peki, a bo uspela potica ali ne bo uspela potica, ali bo večerja dobra ali ne bo dobra. Imamo navado, da imamo ogromno darilc, ne? Ampak zares darilc, poudarek je na darilc in poudarek je na tem, da se vsaka 10-gramska, dekagramska čokoladica posebej zavije, ne? Zaradi tega, da pač je tisto, a veste, najlepše je gledati otroke, ki odvijajo darila, ne? Tako da si damo s tem kar veliko opraviti, si naredimo en tak prijeten družinski večer in se veselim zelo leto še posebej, ker je bilo malce posebno leto, ker sem bila zelo veliko v tujini, ker sem vedno pogrešala. A volitve na volitve so bile? Ne? Ja, ja, vedno sem pogrešala pri domov, kar naprej so bile neke volitve, ja, tudi to. Tako da ja, veselim se, lepo bo. Kako pa gledate na dan samostojnosti in enotnosti? Ja, spomnim se tistih začetkov, ne, več kot 20 let nazaj. Tudi glasovanj rezultatov, vzdušja med ljudmi, povezanosti, enotnosti, ne, tako kot že v samem imenu, ne, praznika pač pove, ne, kako zelo enotni smo bili in seveda pogrešam. Pogrešam to v današnjih časih, ker mislim, da smo preveč razdeljeni, ker smo čedalje bolj vsak sebi, ker ne znamo sprejemati drug drugega, ker smo postali popolni egoisti. Samo tisto, kar mi mislimo, je prav. Nihče drug ne misli tudi kaj, kar bi bilo tudi vredno, ne, da bi vzeli v obravnavo, posebej v politiki, ne, kjer ta razdeljenost ne pelje nikamor. Tako da bomo morali narediti en korak naprej. Ta hip. Vam ne znam povedati, kako vidim to, ker mislim, da rabimo zares en premik v razmišljanju. Ne. Dobro pa je, da začnemo kar ta hip. Ne. In pa seveda, ja, da nadaljujem. Ne. Vsak trenutek in vsak dan je priložnost za nov začetek in za drugačen način razmišljena. Ne. Ne jutri, danes lahko začnemo drugače. In ko bomo, bomo na pravi poti. Potem je pa že novo leto, ne? Čakanje, ja, spet, čakanje, ne? Ja, potem iz pa starega na novo. Za obljube takšne, drugačne, same lepe. Jaz sem za letos rekla, joj, smo vedno tako strogi do sebe, ne? Zdaj gledam čisto po človeški plati, ne, pa to bomo naredili, pa ono bomo naredili, pa ne vem kaj vse, ne, si ne povemo. Ampak mogoče bi pa letos bili malo manj strogi do sebe, pa bi bili hvaležni za to, kar imamo. Pa če smo zdravi, bi bili hvaležni za to, da smo zdravi, pa če imamo družino, pa se dobro počutimo, bi bili hvaležni za to, da to imamo. Pa bi rekli, joj, sej, naš cilj je pa, ali pa za drugo leto, da si pa želim samo, da tako ostane. Ne?
In to pomeni, da se imamo v tistem hipu lepo, da smo zadovoljni v življenju, kar mislim, da je tudi zelo pomembno. Ne? Da mnoge te frustracije, te boji, ta razdeljenost izhaja tudi iz tega, da so ljudje nezadovoljni s sabo, z okolico, z vsem, kar imajo. Mislim, da se je treba malo umiriti. Do 5. januarja, če se namotim, boste preživeli v Sloveniji, bolj kot ne, ne boste v Bruslu. Ja, ne. Tako. Si boste vzeli tudi čas za mogoče kakšno knjigo, za gledališče, opero. Kako je s tem? Ne vem, čisto točno. Za knjigo prav gotovo, vsaj eno. pa še kakšno mogoče. Glede opere nisem čisto prepričana. Grem na prireditev v Cankarjevem domu ob dnevu samostojnosti in enotnosti. In kar pa vem, grem gotovo pogledati Žive jaslice v Postojnsko jamo. To je, bom rekla, ta del bolj kulturni, ostalo pa še pride. No. Želim vam lepo praznovanje, pa da se tudi v naslednjem letu, v letu 2015, zdaj srečava tu v tem studiu, pa da nam malce približate, ne, Evropo. Ne. Hvala lepa za povabilo, bom poskušala, z veseljem bom prišla, rada bi povedala tudi kakšne zanimivosti, da Evropski parlament ni neka zelo oddaljena institucija, ki tam nekaj počnejo kar tako, ne, zelo pomembne stvari, pa upam, da tudi zanimive počnemo, bom povedala, prikazala, se priporočam in seveda, ker pa so pred nami prazniki, vse lepo, mirne praznike, blagoslovljen Božič in seveda čestitke ob dnevu samostojnosti in enotnosti vsem vašim gledalkam in gledalcem in seveda nasvidenje v prihodnjem letu. Hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in dobrodošli spet ob naslednji oddaji.